Pozdravljeni v 128. oddaji Aktualno na GFML. Prikazali vam bomo, kaj vse se je dogajalo na GFML v septembru in oktobru, mesecu, ki nas pripravlja na kratke dneve in obarvana drevesa. Edvard Kocbek, pisatelj, pesnik, prevajalec, politik, predvsem pa veliki mislec, se je rodil v Svetem Juriju v Obščavnici leta 1904. Zato letos praznujemo 120 let njegovega rojstva. Ob tej priložnosti smo na GFML pripravili slavnostni dogodek, na katerem je bil osrednji gost filozof, teolog, slavist ter raziskovalec Kocbekovega življenja in dela Peter Kovačič Peršin, ki je predstavil del Kocbekove življenjske poti in zbirko novel Strah in pogum. Že sam naslov vsebuje egzistencialno problematiko, strah in pogum. To sta dva čustva, dve poziciji duševni človekovi, ne, ki ga vedno skozi celotno življenje spremljajo, najbolj pa seveda v zelo izpostavljenih trenutkih, recimo vojne, revolucije in tako naprej. Vsaka od teh novel ima eno posebno sporočilo. Temna stran meseca govori o čem? Tudi človekova duševnost ima temno in svetlo stran. V tej interakciji, v tem medsebojnem razreševanju konfliktov, pravzaprav se človek uresničuje ali rešuje ali propada. Potem druga novela je Blažena krivda. To je vprašanje etičnega ravnanja v vojni, v revoluciji. O tem bomo posebej govorili, ker v tej noveli on pravzaprav odpira temeljno vprašanje, ki ga v dnevnikih tovarišije podaja. Potem je ogen najbolj nevralgično vprašanje Kocbekovega življenja, konflikt med evangeljskim krščanstvom in političnim katolicizmom. In četrta novela Črna orhideja, ki odpira pa ključno vprašanje človekovega življenja, ljubezen in smrt. Predavanje je popestril kulturni program dijakov četrtih letnikov. Na GFML smo prvič gostili Festival umetniških gimnazij uprizoritvene akcije. Tako so se nam pridružili dijaki in mentori iz Nove Gorice, Ljubljane in Ptuja. Dvodnevni uprizoritveni festival je namenjen javnemu prikazovanju uprizoritev oziroma dogodkov umetniških gimnazij vseh smeri in strokovnih srednjih šol z umetniškimi programi. Cilj in namen festivala je razpreti nove uprizoritvene možnosti in prikazati ustvarjalnost mladih na enem mestu, raznolike uprizoritvene ustvarjalnosti, obenem pa omogočiti druženje in izmenjavo idej. Festival so odprli domači dijaki s predstavo Božič pri Ivanovih. Po delavnicah in druženju so ob koncu dneva sledili prikazi po posameznih skupinah na odru Doma kulture Ljutomer, kjer nas dijaki niso pustili ravnodušne. V okviru srečanja Oko besede 2024 sta bila gosta na gimnaziji Franca Miklošiča, mladinska pisateljica Barbara Gregorič-Gorenc in slovenski tržaški pesnik, esejist, pisatelj, prevajalec Marko Kravos. Avtorja sta predstavila pogled na literaturo, prebrala pesmi in odlomke iz svojih del. Z dijaki sta tudi prikazala aktualno dogajanje današnjega časa, predvsem v povezavi s kulturnim dogajanjem in z mladimi. Mladi so tudi zelo dobri in kritični bralci, kar dokazuje tudi množično sodelovanje pri Društvu Bralna značka Slovenije, katere predsednik je prav Marko Kravos. Pisatelja sta predstavila tudi zelo zanimive ilustracije, saj izstopata tudi po mladinskih delih. Letošnjo večernico je prejela Marjana Moškrič za mladinsko delo Sneg. Čestitamo!
Dijake so pripravili kulturni program, ki je obogatil občinstvo in gosta, ter je živ prikaz, da literarni junaki odraščajo in živijo z nami. Da dijaki prvih letnikov bolje spoznajo kraj, kjer obiskujejo srednjo šolo, vsaki generaciji pripravimo projektni dan Spoznajmo Ljutomer. Osrednji cilj tega dne je spoznavanje Ljutomera oziroma Lotmerka, ki predstavlja središče Prlekije. S tem namenom so dijaki obiskali muzej v Ljutomeru, kjer so spoznali zgodovino Ljutomera skozi različne obdobja, se seznanili z težavami prebivalcev v preteklosti, z najpomembnejšimi zgodovinskimi dogodki in zelo vplivnimi prleki, ki so imeli pomembno vlogo v zgodovini slovenskega naroda. Spoznali so namreč potek, značilnosti in pomen prvega slovenskega tabora ter začetnika slovenskega filma Karla Grossmana. Sledil je voden ogled ožjega mestnega središča Ljutomer, kjer so dijaki spoznali pomen in značilnosti vseh treh trgov. Sledil je voden ogled ožjega mestnega središča Ljutomer, kjer so dijaki spoznali pomen in značilnosti vseh treh trgov. Potepanje po Ljutomeru se je zaključilo s kratkim orientacijskim pohodom, kjer so dijaki s pomočjo karte in kompasa morali obhoditi celotno mestno središče ter s pomočjo opazovanja rešiti precej nalog. Vse skupine dijakov so v predvidenem času uspešno prišle do cilja, pri tem izkazale veliko znanja. Šestdesete bienale v Benetkah, ki predstavlja največjo svetovno likovno razstavo sodobne umetnosti, je kljub slabemu vremenu prijetno presenetil dijake, ki so se odločili za ekskurzijo. Na obeh osrednjih razstaviščih smo si lahko ogledali številne umetnine, inštalacije, projekcije in umetniške projekte povezane z zvoki in sodobno tehnologijo, ki so bili ustvarjeni na temo tujci povsod. Zagotovo so umetniška dela postavljala vprašanja na to, ali se morda vsakdaj ne počuti tujec in hkrati na svoj način podajala tudi odgovore. Uporaba nenavadnih materialov, ki v Benetkah vse skozi nagovarja tudi k trajnostnemu pristopu na področju umetnosti, pa zagotovo marsikoga navduši, da tudi sam poskuša kaj ustvariti. Če ste vsaj malo tehnični tip, je to lahko eden izmed razlogov, zakaj bi obiskali Amsterdam, glavno mesto Nizozemske. Vsako leto v začetku septembra na tamkajšnjem ogromnem sejmišču poteka sejem video ter multimedijske tehnologije in storitev, ki so se ga letos udeležili tudi naši dijaki programa Medijski tehnik in umetniška gimnazija. Dva dneva med najnovejšo tehnologijo, ki so jo lahko preizkusili, pogovori s strokovnjaki in nagradnimi igrami razstavljalcev, sta bila navdušujoča tudi za tiste, ki niso tehnološki navdušenci. Obiskali smo tudi Van Goghov muzej, najbolj pa nas je očaral izlet z ladico po kanalih ter preprost potep v središču mesta. GFML je edina srednja šola v Pomurju, ki poleg angleškega in nemškega jezika dijakom nudi še španski, francoski in ruski jezik. V tem šolskem letu so profesorji in več kot 60 dijakov gimnazijskega programa obiskali 18 osnovnih šol. Slednje so se odzvale našemu vabilu na delavnice, ki so jih izvedli v njihovih učilnicah. Največkrat so učenci izbrali špansko, rusko in francosko delavnico, saj so to tuji jeziki, ki se jih učenci ne učijo na pomurskih osnovnih šolah. Delavnice so pripravili in izvedli dijaki s pomočjo mentorjev. Pripravili so različne jezikovne igre, kvize in predstavitve v teh jezikih. Tako poglobijo svoje znanje tujih jezikov in si naberajo nove, dragocene izkušnje v medvrstniškem poučevanju ter se preizkusijo v vlogi učiteljev. Ob Evropskem dnevu jezikov smo tudi letos pripravili delavnice za otroke iz okoliških vrtcev. Na glavnem trgu v Ljutomeru smo jezikali v jezikih, ki se jih dijaki učijo na GFML. Okrog 30 dijakov se je pogovarjalo s približno 85 otroki iz vrtcev Cezanjevci, Cven, Ljutomer in Stroče vas. Vreme nam je šlo na roko, skupaj smo preživeli zanimivo dopoldne. Dijaki so se urili v vlogi učiteljev, otroci s prisrčnimi in zvedavimi obrazi, kot tudi zabavnimi vprašanji in odgovori, pa so vsem polepšali dan.
8. oktobra je pri Svetem Juriju ob Ščavnici potekalo državno prvenstvo v orientacijskem teku za osnovne in srednje šole. Naše dijakinje in dijaki so v ekipnem tekmovanju v obeh kategorijah osvojili drugo mesto. Za ekipno uvrstitev šole so se šteli trije najboljši dosežki dijakin ali dijakov v posamezni kategoriji. Na prva dva jesensko obarvana dneva so se razredniki, sodelavke v svetovalni službi in 150 dijakov prvega letnika podali na spoznavna dneva v Marjanišče Veržej. Čeravno so se dijaki v malo več kot tednu bivanja na GFML že nekoliko spoznali, smo jim želeli omogočiti, da se še bolje spoznajo, zasnujejo razredne vezi in okrepijo svoje sodelovanje. Preko različnih spoznavnih, komunikacijskih in povezovalnih iger so dijaki ponovili imena drug drugega, se naučili posebnosti o sošolcih in se poskusili celo v pisanju svoje prve razredne himne. Večer smo zasnovali nekoliko bolj po meri dijakov. V veliki dvorani Marjanišča smo priredili plesni disko, v knjižnici ponudili tehnike sproščanja, zainteresirane dijake odpeljali ven na dežni nočni sprehod ter spoznali našega šolskega psa Skaja in njegovo vodnico, našo profesorico Števko Štrakl. Po skupnem večernem druženju smo si privoščili zasluženi nočni počitek. V petek pa smo dan začeli s druženjem s tutori na temo učenje učenja in nadaljevali utrjevanje razrednih vezi s pomočjo gibalnih iger. Po kosilu smo se odpravili domov, okrepljeni z novimi prijateljstvi in lepimi spomeni na prijetno druženje v Veržeju. Ponedeljek 23. septembra, ob dnevu slovenskega športa, smo se vsi dijaki skupaj s spremljevalci odpravili na pohod po okoliških poteh Prlekije. Gre za spodbujanje aktivnega in zdravega načina življenja, zato smo se podali v različne smeri po okoliških griči in ravnicah, ki odražajo bogato naravno in kulturno dediščino Prlekije. Prvi letniki so se odpravili do Miklošičeve domačije v Radomerščaku, kjer so pridobili nekaj znanja o našem slavnem rojaku, po katerem nosi ime tudi naša šola. Drugi letniki so se podali proti priljubljeni točki za rekreacijo in sprostitev Gajšovskemu jezeru, tretji letniki so Hermancih občudovali najvišji klopotec na svetu, cilj četrtih letnikov pa je bil dvorec Jeruzalem, kjer se je raztezal razgled na okoliške vinograde. Pohod ni bil le priložnost za športno udejstvovanje, temveč tudi za utrjevanje prijateljskih vezi in sproščeno preživljanje časa zunaj šolskih klopi. Kljub nizkim temperaturam je bilo na šolski terasi res vroče. Uživali smo ob jesenskem koncertu na terasi. Dijaki naše šole so 16. oktobra 2024 izvedli že šesti koncert na terasi. Prireditev, ki napolni šolsko teraso z mladimi gimnazijskimi glasbeniki in publiko, ki jo sestavljajo tako vodstvo šole, profesori, starši, kot tudi sošolci nastopajočih in drugi obiskovalci. Throw, 'cause you're gonna sing the words wrong.
I just wanna know if you're gonna stay. I just gotta know. I can have it any other way. I swear she's destined for the screen. Dim, stari slik, nosi balečina svetlih dni. Zrak postaja blag, a vse bolj naporen je korak. In jaz, ko da rabim njo, misli mi obračajo telo. In kje si ti, tam te vidim spet, kako mi tečeš v objem. Dale ni ograjo mes, pa sej ni res. In tja grem sam, glej, v daljavi nebo gori. In tja grem sam, glej, nad mano tisoč luči. Šali so tvoji lasi, ko stisnila k meni si se. Pa mi ni žal, da sem takrat stalo me žal. Življenju tako pa še glej, da moraš iskati naprej. Stezi v pomlad, ni lepšega, kot skupaj držat. Nekaj se dogaja, da mi zmeru trip. Berem ti iz ucic, kakšen je tvoj tip. Zdaj gledava se, gledava se. Čakam, da se zgodi. Če zdaj naju zadane še zvezde, bi pisale za naju, za naju. Če dihnama vzame še zvezde, bi pisale za naju. Sladko se nasmej, nedolžen me poglej, tiho šepetej. Če zdaj naju zadane še zvezde, bi pisale za naju. They put you down, they say I'm wrong. They go fake, put them on. Rebel, rebel, torn your dress. Rebel, rebel, your face is a mess. Rebel, rebel, how could they know? Hot trap, I love you so. Never open myself this way. Life is ours, we live it our way. All these words I don't just say, and nothing else matters. Trust I seek and I found in you. Every day for us something new. Open my eyes for a different view. And nothing else matters. Never care for what to do. Never care for what to know. But I know. Why don't you come on over back?
v tokratnih minutah za raziskovanje o dušikovih nanogonovilih. V letošnjem letu sem pod mentorstvom profesorice dr. Marije Meznarič in docenta dr. Primoža Titana iz Univerze za kmetijstvo in biosistemske vede pripravil nalogo z naslovom Trajnostni vidik uporabe dušikovih nanognojil v pridelavi navadne pšenice. Dan danes se v naši okolici in tudi po svetu v veliki meri uporabljajo dušikova mineralna gnojila, pri katerih pa imamo nažalost veliko izgub dušika. Zato se je v zadnjih letih veliko raziskav in tudi sredstev začelo namenjati novim raziskavam na področju nanognojil. In na tem področju je lansko leto prišlo do velikega preboja z razvitjem novega gnojila, poimenovanega nanoureja. To gnojilo ima številne prednosti pri sami uporabi. Med te prednosti na primer sodijo lažja absorpcija dušika za same rastline, saj so delci nanoureja visoki samo 20 do 50 nanometrov. Hkrati pa ima nanoureja tudi podaljšano delovanje samega gnojila pri sproščanju, kar pomeni, da imamo manj izgub dušika. Dodatna prednost nanoureje je pa še, da se absorbira skozi liste, medtem ko se preostala dušikova mineralna gnojila absorbira skozi korenine in imamo pri absorpciji skozi korenine več izgub. To leto sem pri nalogi si zadal veliko različnih ciljev in ti so se v glavnem osredotočali na morfo agronomske lastnosti navadne pšenice. To so bili višina rastline, število zrn pri posamezni rastlini in skupna teža te zrn pri posamezni rastlini. Opazovali smo pa tudi, kakšna je bila intenziteta tvorbe klorofila in posledično intenziteta fotosinteze pri posamezni rastlini v posamezni fazi dognevanja. Za namene naše raziskave so bili najeti rastlinjaki v podjetju Kornos v Logarovcih, kjer je pšenica rasla med 1. septembrom in 15. februarjem. Posejana je bila v plastičnih platojih dimenziji 50x40 cm in za namene naše naloge smo uporabili substrat imenovan CGS20, ki je namenjen prav takšnim raziskavam za rastlinsko prehrano. Naša dognevanja so potekala v treh različnih fazah in v teh treh dognevanjih smo prišli do 50% zamenjave dušikovih mineralnih gnojil z nanourejo. V vseh treh fazah dognevanja smo merili intenziteto tvorbe klorofila in sicer z napravo imenovalo klorofilmeter. Naše meritve smo upravljali en dan pred aplikacijo dušikovih gnojil in 5-10 dni po aplikaciji. Po končanem cvetenju pa smo še zbrali podatke o končni višini rastlin, o številu zrn pri posamezni rastlini in o skupni teži teh zrn pri posamezni rastlini. Presenetilo nas je, da je v vseh treh fazah dognevanja pri uporabi nanoureje bila povišena tvorba klorofila. Više je bila tudi končna višina rastline, ki je bila v povprečju više za okoli 4 cm. Zato se je povečalo tudi število zrn pri posamezni rastlini, ki so bile povprečju više za 8,5%. Kar nas je pa najbolj presenetilo, pa je bila končna teža teh zrn pri posamezni rastlini, ki so bile povprečju više za kar 20%. S temi rezultati smo potem lahko potrdili, da je smiselna zamenjava dušikovih mineralnih gnojil z nanourejo in da imamo tudi manj izgub dušika v okolje. Moram izpostaviti, da smo prvi v Evropi, ki smo upravljali raziskave s tem gnojilom in da je za nadaljno uporabo potrebno še veliko raziskav. Nanotehnologija in to gnojilo nanoureja ima številne prednosti pri uporabi in bo v prihodnosti tudi po našem mnenju imelo veliko pozitivnih učinkov na samo kmetijstvo in pridelavo hrane. V podcastu GFML-evci, novi voditelji in novi gost, naš bivši dijak, sedaj pa profesor Saša Pergar. Zdaj že kar nekaj let poučujete na GFML. Kako je bilo priti nazaj v gimnazijo in začeti delati s sodelavci, ki so bili še malo nazaj vaši profesorji? Ja, to je bil v bistvu zelo čustven moment. V bistvu sem jaz prišel prvič na gimnazijo leta 2006, ne, lažem, leta 2004, ko je bila ena od profesoric slovenistk na porodniškem dopustu in sem potem nadomeščal njo za leto in pol.
In potem je ta profesorica prišla nazaj in za sloveniste in angliste tukaj ni bilo več mesta, zato sem odšel za dve leti od 2006 do 2008 na osnovno šolo v Križevce pri Ljutomeru in na osnovno šolo Ivana Cankarja v Ljutomeru in sem tam poučeval angleščino in slovenščino. Potem pa se je nenadoma pokazala možnost za slovenista in anglista na tej šoli in nisem sploh razmišljal. Takoj sem sprejel ponudbo in se odločil, da pridem nazaj. In tisti občutek, ko sem stal prvič potem 1. septembra spet pred to šolo, kot zdaj zares zaposleni tukaj, je bil tisto spet doma. Se pravi, vračal sem se nekam, kjer sem bil v bistvu tako zelo domač, da sploh nisem imel občutka, da prihajam nekam na novo. Ali raje berete slovenske ali angleške knjige? Zdaj, če govoriva o izvoru knjig, mi je vseeno. Če govoriva o jeziku, v katerem je knjiga, pa definitivno slovenščini. Slovenščina je moj materni jezik. Za slovenščino mislim, da imam zelo, zelo izurjen čut in v slovenščini lahko zaznam zelo, zelo majhne razlike med posameznimi besedami in tako naprej. Tako da v slovenščini knjigo tudi čutim, ne samo razumem. Tega v tujem jeziku človek po moje ne more nikoli, tudi če je jeziku izpostavljen zelo dolgo, tako da moj prvi izbor bo vedno slovenščina. Ponovno nas lahko gledate naslednji mesec, do takrat pa lepe počitnice vsem.